nauči od zakonite žene in se odpravi v stanovanje Špehovih. Jaz tako ne moram več. Samo seks in pico. Poglej samo Silviko. Čeprav zdaj dela, in bo ti vsako jutro pripravi zajtrk. Beno, pa kdo je zdaj tvoj mož, Beno ali jaz? Pa daj nehaj, celo tvoje življenje se vrti okrog hladilnika. Ob tem istem času, 7:00, se gospod Ivo Špeh loči od zakonite žene Silvike in gre v stanovanje Segedinovih. Vse jasno? Ha! Danes bom dobila novega, novega, svežega in ga bom ljubila, ojaja, ljubila iz vsega srca. Dobro jutro! Gostjonur, kak je sveže danes? Kak je vonjave! Kak lepo diši! Kak lepo od tebe, Žužika moja! A pa ti misliš, da delaš? Ja, jaz mislim, da bom imel zajtrik, ne? To ni za tebe, ti imaš zajtrk pri Silviki. Pri Silviki? Kamucek, si pozabil na naš včerajšnji dogovor. Zamenjali smo. Jaz sem danes Ivotova žena, ti si pa Silvikin mož. Ob 7:00 imaš odhod, sem pa pride Ivo. Čakaj malo. To zamenjava žena smo mi mislili resno? V smislu, da je to samo hec, šala, potegavčina, vid. To ni noben hec, tu imaš kovček, tu imaš obleke, pa 5 minut imaš časa, da se zrihtaš. Ker tak napolnega te ne pustim, Silviki! Do prvi je zjutraj, ki te zbudi, ko bi še spal, se glasno sveti. Spadla pa noči, ki spadle pesti, v posteli svoji delovali za tri. To na dopusto za pošto skrbi, ti rože zalima prebarske stvari. Ko ti posodi jače kaj pa, sve si ga vrnil, ko ga ni bilo doma. Žuži, samo eno žemljico s putrčkom pa malo marmelade, tak malo bi piknu samo. Ne smeš. Ivo! Zvoni. Ja, žena. Mož. Ja, Beno, ja zamujaš, Silvika ti že dela Hemenex. Ja, z dvemi jajci. Ja, samo boš moral malo popaziti na Silviko, ker večinoma vse stvari zažge. Ivo. Ja, tu imaš pa ključe. Ja. Da, beži, ne bo te poljubljena, taka usta, adio. Ja. Ja. Ivo. Žuža. Žena. Mož. Ja. Ja. In za kak dolgo si pa ti prišel? Ja, jaz ne vem, kaj imam se notri. Odvisno od tega. Ja, Silvika je spakirala. Pa nisi nič radoveden, kaj je dala not? Ja, lahko pogledava. Dajva. Ja, pa dajva. Dajva. Ja. Ja, boljše kot... Ko doma, Ivo, ko doma. Hvala. Žena. Ja, može. Ja, kako si ti pripravna? Ja, sem, ja.
No pa. No pa daju, a ne? Ja, ja. No, ja, no, sve. Mojster, gde je ovo? Ja. Ja, to je to, ja. Ja, sve, ne veš. Daj, pravo pride. Ja. Ha, mojster, gde je ovo? Ja. To je vasa, vaga. Za ravne površine. Silvika, najna poročna fotografija. Kak si pa lep. Žuža, daj me, kaj sem. Si, si. Ja, pa najna, pa predporočna korespondenca. A, ljubezenska pisma. Ja, to pa sploh, ja. Ko so bila še zaljubljena. Če si bo zaželel moje družbe, si več kot dobrodošel. Ja, tako se je začelo. Ne vem, kdo je prevajal. Kaj je, kaj bi rad? Bena, če prideš not, 100 evrov kazni. Kaj lahko malo prideš, prosim, na hodnik? Se opravičujem. Seveda, žena. Mož, kaj? Kaj bi lahko vsaj mojo ponel za jajca dobo? Zakaj? Silviko bi rad naučil delati z jajce. Ja. Zakaj pa še petava? Ne bi rad, da Silvika kaj podvomi, da jaz dvomim v njo, se veš, kaj mislim. Zakaj pa nisi not prišel? Pa daj, Žužo, no ne zajebavljaj. Kaj misliš, da bom zaradi ene rangle? Dobar dan. Kozen, 100 evrov v plačo. Daj, prinesi mi jo, no. Kaj pa vrata ne bomo zapirali? Kak vleče. Pa rože z vaze mi tudi daj. To so moje rože. Ja, veš kaj, jaz sem jih službe prinesel in lahko delam z njimi kaj čem. To bi rad dal Silviki. Točno tak. Zakaj pa, če smem vprašat? Naj vidi, da sem jaz pravi kambanlir. S temi rožami pa Silvike ne boš osvojil. Joj, Ivo, ne delaj panike. Nič jo ne bom osvojil. Ena baba na pukli je že več kot dovolj. Samo nam bi malo polepšal dan, pa to vse več, kaj mislim. Ja. Beno. Tako je, tu sem. Dobrodošlo. Ja, hvala. Kakšno lepo rožo. Ja. Ja, pa. Ivo, ne boj se. Silvika bo takoj opazila, da so to rože iz službe. Po mojemu jih je ona celo zavila za domov. Ja. Kaj pa, če jo bo res osvajal? Ja, pa kaj? Pa ti osvaja mene. Žuža, no pa pridi. No pa grem. Isto ko pisarno. Ujo, kako na kruče, ne? Pa to. Jo, isto. Jo zavila včeraj ta rožo. Pa dobro, pisti zdaj to, no. Kaj, hočeš met, ali jih nazaj nesem? Hvala. Ja. Pardon. Jo! Beno, nem seks. Ja, čakaj malo, no. En ljubček pač še ni seks. Ljubček z očetek seks. A jo? Igen. Ja. Mejko doma se. Ah, hvala. Kako je res lahko? Ja, igen. Pol bi pa šel malo hladilnik pogledat. Pa to. Kaki lepi hladilnik. Jaz bi se na to takoj navlekel, saj vete, kaj mislim. Beno, če ločno si, vzami si. Ja, hvala. Okay.
Prinesel sem poner za, za jajčka pa to. Jaz poner imam, zakaj ti? Ja, da bova oba lahko kuhala. Ja. Kako Ivo mase. A jo. Žuža mu je pripravila taki zajter, ko v hoteli Imber Continental, alles ekskluziv. Saj veš, kaj mislim. Kaj pa ti kuhaš dobrega? Hematics. A, fajn. Ja. Jo, kaj zdaj sta punav? Če hočeš, ti pokažem, kak se dela z jajčkami. Ja. Še srečo, da danes nem službo. Ja, sobota je pa to. No, poglej. Ja, pokaž. Zemeš eno jajčko, jo vržeš, pa hop, glej. Tak, pol pa. To ven vržeš, pa tak. Lahko to. Mečeš ja. Vzrok. No, pruvaj eno, pa pol reče. Ja, izvoli. Tak. Imeš, ti bom pokazal. Ja, no. Pa... Nem ti kojme. Pa dobro, kaj ti češ, Silvika, no? Pa kako se ti non stop pojiš? Kako ti naj pokažem, kako se dela z jačkami, če se te niti dotakniti ne smem? Pardon. Dobro. Počas. Počas. Tak. Ona, prima. Zameš, tak, ja, eno jačko. Pa držeš, pa hop. Ja. No. Držeš, pa hop. Ja. Pa držeš, pa... Ja, tako bom, zvon zemeš, tak, ja, super. Evo. Tak, ja. Aha. No, dobro, ti se idi javi, pa to. Pol pa, ko priješ nazaj, bova pa probala z dvema jajčkama. Halo. Ej, jaz sem, kak gre? Načemo jajco. Kaj delata? Silvika. Mi dve bi morali najina fanta kaznovat, ne pa jim kazal, da je pri sosedih boljše kot doma. Ja, zakaj potem ti Ivan delaš zajtrek Iber Continental? A? To je moja taktika, no? Najprej ti ga bom nabasala, pol pa bum, bo dobo, kar si je zaslužil. To je Silvika, pridi mi prijeti, očpa, no? Jo, že grem, kuč, fijok. Moram iti, Beno, robi me, veš. Kaj pa je tak nujnega? Moram primeti mu jajco. Jo, servus, servus. Jajco, kako? Silvika, kako jajco? Hej, Silvika! Silvika, kako... No, Silvika, zdaj pa probava z dvema jajčkama. To bo tvoj rekord, pride. Tak, ja. Tak, lepo prime eno jajčko. Oba jajco v eno ruko. Jo, seveda, obi jajčki v eno roko, tak, kak skoz. Mislim, ja, ja, seveda. Ja. Tako, ja. In zdaj vrži najprej eno, hop. Hop. Ja, fino, dobro. Dobro. Pa še drugo, ja, ena, dva, hop. Fino, vidi. Ja, pa bom poveriti, ja. Hello. Oh, lala, se kar stiskam, kaj? Ne, mislim, jajčka, pa to. Ja. Meča, ja. Ja. Mi pokazal Beno, kako mečemo jojco. Ja. A bi meni tudi pokazal, kako se mečejo jajčka, Beno? Ja, seveda bi vam pokazal. Pa pokazal bi vam tudi, kako se klobase zelhajo. Mislim, dimijo pa to, seveda ga mislim. Beno, reči mi kratino, okej? Okay? Ti, ne? Silvika, priti treba. Gramo. Ja, čakaj, kam zdaj greš to? Veš kaj, Beno, gospa Pomelo... Gospodična. Mali oglas. Gospodična, mična, nevezana, mere 100 do 130, odvisno od modrca, čvrsta štirkica, šifra, vroča vrtnica. Ja, no... Gospodično Pomelko slišala, da jaz rada šla na pedikur, masaž, frizer in šoping. In rekla, da moja vodič bo. Ja, seveda. Imam veliko izkušenj. Ja. Sploh z masažo. Ja, pa glej zdaj. Kako pa jaz? Lahko grem, Banu. Ja,
Ko ti to mene sprašuješ? Jo, ti je moj muž do nas. Jo, ne vem, kako ne reagiram. O, kaj če bi ti tvoja žena rekla, da bi rada šla k vzmetičarki? Ne, kako bi potem... Jo, jo, seveda, ja, seveda, Žuža, se idi samo. Glej, tu imam 100 evrov. Ko bo dost? Ne, ampak za prvo silo bono. Tako ne bova mogli vsega v enem dnevu, ne, Silvika? Ja, hitro nazaj. Čak malo, hitro pa ne, mi da si bova vzeli čas. Moramo poiskati najbolj seksi tangice. Ja. Tako govor, pa Melko. Pa si moš misliti, Bogarjeva nima niti enih tangic. Niti enih. Mislim, le, jaz sploh ne nosim drugega kot tangice. Tangico? Čakaj, Silvika, ko tebi tangice ne pošajo? Jasno vojna na boksa. Ampak si nuna, ali kaj? Že nune imajo tangice. Ja, celo jaz jih imam. Ja, pogledajte. A je ne, doma se njih pusto, ja. Mislim tako, zapusta sem si jih nabavil, ja, ko sem lansko leto bil Vanessa, ja. Pa to, kako sem se zrikal, tipi topi sem bil, minika, pa štupe, pa viske pete, pa to, ne. 3 telefonske številke sem novo za randi, pa to se vede, ko mislim. Beno, kaj ti šlo? Ne, ne, no, na enega sem šel, ja, ko je bil glih avtomehanik, meni je pa avto crknil, pa to, ne. Ne, ostali 2 številke sem pa Vanessi dal. Samo tudi nič ni bilo, ko sta ona dva non-stop spraševala, kje je te ona z brke. Ja, to. Ker to je res tako razburljivo, ne, ti miniki pa brkih, mislim, ja. Ja, zaveda, miniko še zdaj imam, pa tangice, leopardje, ja. Brki so pa itak skos. Melko, grem. Ja, se meni se tudi modiš. Moj mesar zapre čez 2 uri, ampak mi je obljubil, da mi bo prinesel eno tako veliko klobaso. Veliko zelhano. Tvoj mesar je tvoj partner, pa to? Ne, ni moj mesar, ali pa... Moj partner, no odvisno od tega, ali sem lačna, no, ali... No, jo, gremo po Melko. Okej. Jo, Silvika. Jo. Idi, pa se mi hitro vrne. Jo. Sposodil sem si DDV Titanik. Igazan. Da prideš nazaj, bova gledala mađarsko verzijo s slovenskimi podnapisi. Igazan, Silvika. Dost heca. Idemo. Adio, Silvika. Adio. Servus. Daj, Silvika, pridi. Servus, Silvika. Vrni se mi zdrava nazaj. Bom. Babe. Žuža, tole je bilo pa dobro zelo. Me je kar malo sram. Zakaj? Ti nisem prinesel nobene rože. Je že v redu, Ivo. Ja, sej, že vem, kako ti lahko povrnem. Kako? Bom preveril malo po stanovanju, če ti kaj ne deluje. Ivo, pri nas vse deluje. Poglej, miza se maje. Ne skrbi, imamo rodje tudi za to. Poslušaj, Ivo, pusti ti mizo pri miru, ona se maje zato, ker sva že poškodovano kupila na razprodaji, razumeš? In potem je Beno skrajšal še ostale noge, zato da bi bila v ravnotežju. Zdaj vsak mesec eno skrajša. Jo, Žuža, boste kmalo jedli na tle. Lepo je biti zase. Ja, prosim. Koliko pa je ura? Evo, pridem, ja. Ivo, poslušaj me, jaz moram zašibati. Kaj? Žuža, pomiri se. Jaz bom odpovedal vse svoje dejavnosti in se posvetil samo tvojemu stanovanju. Ti za me, jaz za te.
Poslušaj, Ivo, res ni treba, ja? Prosim te, ne prestavljaj pohištvo, ker je postavljeno po feng shuju, razumeš? Ja, ja. Poznam ta vietnamski arhitekt. Oh. Ne, feng shui je kitajska umetnost, po kateri je pohištvo postavljeno tak, da mi lahko živimo v harmoniji. A ja, potem si se pa ti nekje hudo zmotila. Žuža, ti kar pojdi, bo se vse uredilo. Pojdi prodajat to, kar ponujaš trenutno. Da ne bi slučajno premikal pohištva, jasno? Ivo, ničesar ne premikaj, ne dviguj telefona in ne odpiraj vrat. Adio. Ja, ja. Zadnjič, sem to slišal, ko sem imel 6 let. Pa tudi takrat nisem poslušal. Ko pride Silvika nazaj, bom pokazal dvojne jajčne dribling z jajce. Hoppa. Hoppa. Kaj ti čete? Doma ste vi? Vnuček, zdravo! Zdravo. Ja, ne, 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 jaz nisem vnuček. Najbrž mislite, Ivo, jo. Ja, Ivo, Ivo. Ivo. Ste prišli k njemi na obisk, ne? Samo njega zdaj trenutno ni, ko je odsoten. Njegova žena Silvika... Silvika, Silvika je pa pri Pedri Akere, ne? Silviko tudi poznate? Tudi. Tudi, ja, fajn. Ste na obisk prišli lepo. Ne. Aha. Rad plavam. Seveda. Ja, kam? Kaj pa delate? Potapljam se. Seveda, potapljate se, ja. Samo pazite, da vam ne bo lufta zmanjkalo. Ne bo. Mam škrge. Seveda. Kaj sem te kaj drugega sploh pomislil, ja. Temi njihovemi dedi se je pa čisto dol zglazalo. Grem rajši po Ivota. Ivo, vidite, po nebe! Kosti malo fuknjen, Ivo! Kosti to naredil? Super! A ne? Ko se je te tu zgodilo? Kaj le? Se vama ponovno vzpostavil harmonijo. Vse po feng shuju. Čem? Ja, po tej kitajski modrosti. In stojiš ravno tukaj v sredini prostora in občutiš vso harmonijo vesolja. No, me zanima, kaj bo rekla Žuža na to vesoljsko harmonijo tvojo. Co je res? Kje pa je? Je šla prodajat. Ja, a Beno, poslušaj, si ravno kar prestopil prag, boš plačal kazen. Ivo, prosim te, nekaj že s tem, no. Poslušaj. Vse morava še preden se Žuža vrne postaviti tak, kak je bilo prej. Ja, Beno, jaz ne vem, če bova lahko se postavila nazaj tak, kak je bilo prej. Ivo, ko si ti to naredil? Ja, kaj jaz vem, jaz sem samo nadaljeval tam, kjer si ti prenehal. Ja, kaj, mogoče imam oči bučno, da je šla vasa vaga. Ja, kje bova pa jedla? Kako bova jedla? Po kitajsko. Saj lahko ti iz odrezanih nog naredim palčke za celo leto. Ivo, in zdaj te jaz vprašam. Ko mogoče meni oči po strani vleče? Ja, samo takrat, kadar se razburiš. Ivo, ko sem mogoče jaz Kitajc? Nikol, poslušaj, nikol se ne bo naučil na tleh jeste. Beno, mogoče boš pa tam našel harmonijo. Ivo, prosim te, nehaj že s to tvojo melodijo, pa pridi, kaj je prišel tvoj dedek na obisk. Da, eto, moj dedek? Ja. Glih zdaj je potopljen pod vašo mizo. Beno, kaj govoriš? Ivo, iskreno ti povem, jaz mislil, da se je samo tebi dol zglazalo. Zdaj pa vidim, da imate to v familiji dedno. Aha. Kaj?
Ne? Ne. Kaj ne? Moj deda pa že ni prišel. Kok ne? Glih zdaj je potopljen pod vašo mizo, če slučajno že se ne sonči na kovče. Moj deda je pa že 3 leta pokojni. Koga si ti spustil v stanovanje? Beno, je spet prišla kakšna inkasantka, prevarantka. No. Daj grivo, hitro. Ja, ben, čakaj, pohištvo. Bova polno. Čakaj, da. Zdaj samo hočno, da kaj ne vkrade, no. Da vkrade. Gli to zamenjava še, no. No, moj bol. Tu je bil. Pod mizu je ležal. Ja, telefon. Enciklopedija. Ja, nič ni ukradenega. Ja, rekel je, jo, Ivo, jo. Pa Silvijo tudi pozna. Le kdo bi lahko to bil? Ja, zgledal je točno tako prefupnjeno kot ti. Ja, kot kdo? Ja, kot ti, kot tvoj dedek. Veš, stari ljudje, seminilnost pa to. Veš kaj, Beno, moj dedek ni bil nikoli senilen. Je še pred smrtjo reševal križanko. Ja, smo jo potem poslali in dobili prvo nagrado. Smo potem iz tega kupili žaro. Joj, kaj me zdaj brigajo tvoji nežni spomini na otroštvo. En stari upokojenec je prišel v stanovanje kar tak. Lahko bi Silviko kaj delala. Lahko? Ja, če bi delala. Samo kaj bi mi dva lahko Silviko delala? Jo, ne vem, metala si jajčka ali kaj takega. Kakšna jajčka? Čigava jajčka. Ti bom je znal jajčka. Aha, vedla sem. Vedla sem, da ne bo to zdržala. Ivo, kaj delaš tu? Hm? Hitro, da je 100 evrov. Ne, nisem jaz kriv, veš. Jaz sem vstopil samo zato, ker mi je Beno rekel, da si je tu moj pokojni deda. Beno, tu se meša. Včeraj je bila pri nas Natalija verboten. Nič se mi ne meša, dobro? Mogoče pa se bo komu zmešalo, ko bo videl svoje stanovanje. Ivo! Beno! Jo, najno stanovanje je spremenil v kitajsko restauracijo. Vse je obrno. Kaj? Je se na tlek spi pa v lufte. Ivo, jaz te bom ubila. Žuža, jaz sem samo vzpostavil harmonijo po feng shuiju. Ti bom jaz dala harmonijo... Feng shui, knedl! Dobro, čaka, Žuža. Saj Ivo ni sam kriv. Vsi smo malo nori v te bedaste zamenjave žena. Evo, jaz se ne grem več. Končujem to igro. Tu imata 100 evrov, jaz grem domov. Jau! Jesus, no. Silvika, ja kakšna pa si. Kosta, kupli tangice. Kupli sta tangice. Kakšne tangice? Kupli? S kom si pa nakupovala? S Pomelko. Ona zlatko je. Vse mi pomagala zbrati. Silvija, kakšne tangice? Videl zvečer. Če bo sploh kaj za videti. Bom jaz to preveril. Ja, kam pa je šla Pamela? Z mesorjem. On prinesel veliko klobaso. Klobaso? Pa o čem se vi pogovarjate? Ja, zelhano klobaso, ne? Pamela od Vanese sestrično hodi z enim mesarem. Pa ji vedno da veliko zelhano klobaso. Ja, Beno, prosim te, niti treba biti prostaški. Ivon, kaj ti praviš? Lepa tvoja, Silvika. Jo, Silvika, poslušaj, ne, ja, no, si bolj taka, kot tista v izložbi. No, krilo je prekratko, zelo. Takšno krilo je imel lani Beno zapusta, je dobil 3 telefonske številke za Randi. Da bi nam všeč. Za tebe to naredilo jaz. Silvika, jaz nočem, da imaš ti telefonske od drugih moških. Ja, ena dobila sem res. Ampak nam šlo jaz. Beno, ti šlo? Avtomehronik je. Ja, čakaj, daj pokaži, da ni iste. Silvika, koliko si pa dala za to? 100 evrov. Od koga?
Od banu to. A, si dobila. Ja, hvala lepa, Benči. Hvala. Prosim. Ja, hvala lepa, Benči. Ti si dal denar? Koliko? Koliko, koliko? Sto? Sto? No, tu imaš to za tole. Ne vem, tole. Tu pa imaš. 26, 100. Še zato, ker se jaz tudi ne grem več. Kdo si je izmislil to zamenjavo žena? Beno, gremo domov. Ja, jo. Če boš sploh spoznala svoj dom. O, Jezus, stanovanje. Ivo, z mano prosim. Ja, zakaj le? Z mano prosim. Gremo. Je to pa krasno. Ivo, krasno je. Všeč mi je. Žu. Ža. In poglej ta mizo. Ja. Čak, ne. Jaz zdaj tudi grem. Pa še niti razpakiral nisem pa to. Ja. Jo. Adijo. Adijo. Vero! Kaj te češ? Jo, vedno, poglej to. Vedno sem si želela nekaj takega. Ivan, pa ti bi se lahko preživljal z opremljanjem stanovanja. Ja, pa kaj, potem ti je res všeč. Kaj všeč, čudovito je. In tako je nekonvencionalno. Jo, Mucek, stopi sem, takoj bo začutil harmonijo tega prostora. Pridi. Ja, daj Beno, no, stopi. Središča. A, čutiš? Hočem svoje stanovanje v takem stanju, kot je bilo prej. Že 10 let tu živim in zdaj mi je bilo ven feng shui menjava o pohištva, kako se mu bo zdelo. Pomiri se, Mucek, vzemi tableticu. Kako sem se zdaj razkviral? Kaka harmonija. Ti te kako harmonijo vidiš? Voček tukaj je. Silvika. Kaj je? Samo na seks misliš. In nisi rekla, da imam lepo oblekco. Ja, Silvika, saj ti paše. Samo ja, ti si meni najbolj všeč v trenirki pa s predpasnikom. Evoj, kakšen si ti... Tisto, kako reče se? Feminist. Kakšen feminist? Tisti, ki krode nojlonke. Ali fetišist? Igen. Zakaj dobro, da jaz trenirko imam? Zakaj ne? Jo. Gre hitro dol. Jo, Silvika. Jo, Ivo, zate sploh še obstaja kaj drugega ko seks. Seks, a? Ne. Zvoni. Popravi. Prostite, sem z mobilnice zidrnje, pa nam je pacijent pa bihnu, pa in tako je, pa sem pa stanovanju, pa na vmaki, a tam na balkonu moguče, kam je prišel, pa na vmaki. Balkono pa ni od nikoga. Pacijent vam je pobegnil. Pacijent ne. Ne, nismo videli nikoga, ne. Ja. Je bila pa včeraj tukaj gospa Natalija Verbotek. Ne, že dolgo ni pri nas. A ne, kaj se? Že tudi niste videli. A je tako, vidiš, se pa... Gospod, jaz pošteno opravljam svoje delo in ne me zafrkavati vas, prosim, ko sem... Ne, saj vas nisem mislil, ne zafrkavati, jaz sem tukaj v neki mali stresni situaciji, pa ne veš... Hvala lepa, na svoj den, ja. Ja, na svi den, ne, mi nismo videli nikoga, ki bi bil svoj. To je bil pa ta veliki Bogdanček. Ne, so njo. Ajo, no vidiš. Ivonček, celi dan se trudim za tebe, ti pa nič. Silvik, kako mo... Saj si lepa. Zelo. Najlepša.
Samo jaz si ne bi upal s tamo takole na ulico, zdaj veš. Kako misle? Kako mislim, ja predstavljaj si. Jaz, mojster del... In takole. Z manekenko. Kaj, jaz sem manekenko? Ti si za me, mis cele slovenske mađarske skupnosti. Jutri grem kupit novo mizo. Ti si plačal kazen, Ivo je plačal kazen, plus vrnu denar, ki si ga ti dal Silviki. Še do dobre mize bova prišla. Žužo, kupi tisto. Kero? Mizica, pogrni se. Aha. Ja, samo s tako mizo bova dosegla harmonijo v najnem domu. Vidim, da tablete za pomiritev še niso prijele. Ti ta nik tudi ne pomaga, Mutek. Daj, pusti me, no. Glih, zdaj bo zmrzno, pa se bo topo. To je moj najljubši del. Mucek, nisem vedela, da si taki romantik. Ta scena je res ganljiva. A ne to. Mene vedno znova fasciklira, kak ta igralec dobro zmrzne. No, zdaj vse veš, zakaj je dobil Oskara. Žuži, kako bo filma konec, bi šla malo... Zdaj veš, kaj mislim. Vem jaz, kaj ti misliš. Ja, dobro, vem, kaj misliš. Beno! Beno, kdo je to? Jezus! Beno! Beno, naredi kaj, no! To je Ivotov dedek. Ja, ne boj se, ni škodljiv. Že 3 leta je mrtev. Beno, kaj Natalija Verboten tudi pride? Mogoče. Kdo je zdaj to? Ja, prav... O, soseda, dober večer. Bi mi malo moke, prosim, posodili. Kaj pa gledate? Titanik, pa se lahko malo sedem. Jo, seveda, seveda. To je pa moj najljubši del. Moj tudi. To je pa moj najboljši pir. O, jo. Živeli. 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 Joj. Pa tak rada se mata. Jo. Izvolite. Pa tak žalost to je. Joj.